Škotska, prvi dan, odlično, top, vrhunsko. Kadar se špehački odpravimo na letališče, zna biti velika verjetnost, da gre kaj narobe, če gre vse preveč gladko. Najprej zamenjamo letališče in binglamo na napačno. Ok, naša krivda, ok, se zgodi že 20 minut do leta. Držte pasti, da rad. Kaj še bi? Run, Forest, run! Edinburgh. Oh, fuck, delay, gate 2. Priletimo pravočasno na drugo letališče, ampak ima avion zamudo. Ok, se zgodi. Evo, končno. Prvi na avionu. 19.38. To še veselice. Ker če do 10 ne pridemo v Edinburgh, smo brez avta. Zaradi zamude aviona potem pristanemo prepozno v Edinburgu in nam zaradi tega nočjo izdat kombija, ker oni kao ne delajo tog cajta in kljub temu, da je bilo še 40 minut, preden zaprejo, ne, kombija oni ne dajo, ker rabijo preveč časa. Ok, se zgodi. No tako, pa smo prišli. Ni tole lih kemper, ampak za eno noč bo v redu. Ej, Teoži, tu imaš dober kavček. Bel. Ja ne, Bel je tu. Ja, sproba se odpre. Oh. Hello. Pol končno najdemo hotelček, kjer bomo spali na mest v kombiju. Mi pade telefon na tla in razbijem šipo. Ok. Se zgodi. No tako, kar v redu zgleda. Za en kemper. Ali pa za en kemp. Opa, pazi to, kaj pa jaz le vidim, da je Centurion bar. Ampak da na konc celega dneva, ko končno najdem pub, upanje, da bom prišel do piva, upajmo, da je tole odprt sploh še. Benga avta ni, razen tega le. Fuck me. Pridem do vhodnih vrat, se uspem po štengah in ugasno je luč v tem pubu. Ob 11. začer. No, to pa težko pogovorim. Prvi dan Škotske, over and out.